Jojo, pa kje ste, podrane moje, dozi tukaj in dobrodošli v mojem novemu vlogu. Stari, koliko je čuden zele vreme, kakšne dneve že ful roče, mislim že kratke rokave, kratke majice, a evo zdaj pa spet dež pa mrzka svina. V glavnem, folk, danes bo kar zabaven vlog, zaradi tega, ker sem končno dobil po ne vem koliko mu času sem se odločil, da malo zboljšam svoj gym spet in sem naročil stojalo za uteži, tako da bom imel zdaj končen red noter v fitnessu, bom lahko kamorkoli postavljal svoje uteži, tako da danes je paket pa šu, ga bomo šli poj dol se stavit, ko mi čakam za to. Pa ja, pa bom šel mes malo razložil glede gaminga, pač kako jaz kot nekak gaming youtuber slash gamer streamer nekak tudi vzdržujem svojo postavo in se ukvarjam s fitnessom. Tako da ja, danes bo še insane vlog, tako da tisti, ki niste, what? Tako da tisti, ki niste, imate zdaj še ajde 3 sekunde, evo, 3 sekunde vam dam, da razbijete like pa subscribe pod spod. Sam subscribe, ne ste itak že vsi, tako da like, ajde. 3, 2, ajde, zdaj imamo še eno, ena, evo, konc. To je to. Like ste dal, zdaj pa, ja, pojmo. Evo, danes imam tudi stream, tako da smo naredili zdaj nekak thumbnail. Ja, v bistvu sam tako, kaj nov skin lik pač v Fortnite, sem sam tako v svojo slikico pa napisal novo, tako da ja. Za stream imamo redi thumbnail. Evo mene, folk, v mojemu gymu, čak sploh ne vem, kaj je tle dober lighting, še kar iščem. Evo, po mojem, da je takole, direkt kaj luč, evo, po mojem, da je takole, kar nekak soliden lighting. Tako da, evo, glavnem, evo, paket sem že tukaj dol prinesel, pa bom vse pokazal, kako zgleda. Zdaj pa v bistvu prvi nasvet, ki vam bi ga jaz nasploh priporočal, je, če se ukvarjate s fitnessem ali pa ne, da pijete dosti vode. Evo, jaz imam tole skozi sabo ta svoj vrč. V glavnem, jaz pijem minimum 3 litre vode na dan, to je res minimum tekočine, vse skupaj pa spijem, po mojem, da vsaj nekih 4 litre na dan, tako da res prvi tip, ki vam ga dam, je, da res probate čim več vode piti. Evo zdaj, kakšen je plan tle, kot vidite, lejte ta fucking mess, okej. Okay. To bomo vse zrihtali, ustrelili, ko bo poj bolano moj gym zgledu, zelo je takole in v glavnem v teli škatli, evo tukaj not se nahaja tak weight stack, se pravi, to se pravi, da bomo takole, ne, nekak tle ob to steno bom postavil, v bistvu sestavil in poj na to, da šlo dumbbell gor, lahko vzad palce pospraviš, lahko gor uteži pospraviš, tako da bo res insane zgleda, res ko mi čaka, da to skup sestavimo. Pa kaj sem še hotel reči glede mojega gyma, ja, pač fulje staromodno te scene not, ampak pač starši noče, da to damo ven, tako da ne, zaenkrat to tukaj noter ostane, moram pa še kakšne plakate ali pa kaj tazga dati, pač se ga v bistvu ga skozi malo upgradam, ampak ja, kar se tiče tako lepote, ni neki na prvem mestu, pač valjda prijem se mno trenirati, ne, da lepo zgleda, ampak ja, se pa trudim skozi bolj, kot vidite, izboljšavam, ampak pa bo stila, koliko bo insane zgleda, ko bomo končali in sestavili. Se spomnim, kva sem še pozabil povedati, takrat, ko sem tole palco na video unboxal, je bilo v teli škatli noter in uni, ne vem kdo na pošti, v glavnem niso tega dobro zaprli in jaz sem to obrnil tako dol in direkt tale, ne vem koliko je to, 10-kilska palca mi zleti na prst dol na nog, stari, ješ ko me je bolu, poj pa poznal sem je še vsaj en teden to, stari. Tako da to res paste, če kupujete palce, paste, kakšni ne zaprejo to do konca in bo sam ven zletel. Evo ga, po klasičnemu programnemu sistemu smo najprej vse ven raztovorili, zdaj pa tukaj imamo navodila, pa se lotimo sestavljanja. A few moments later. Evo ga, prva noga nekako sestavljena, zdaj sem se pa jaz spomnil enega ful dobrega trika, ki ga samo mi youtuberi znamo. Jaz bom zdaj klesknu in boste videli, v sekundi bo bilo vse sestavljeno, znate zdaj to. 3, 4, zdaj. Tada, evo ga. Kva smo ga bolano sestavili. Evo, zdaj pa tole je sestavljeno, zdaj moram pa sam še vse pospraviti, pa lepo gor nabasati v teži, tako da pa boste pa videli res bolan transformation, kako bo vse izgledalo, tako da ko mi čakamo, let's go! Evo, pogane moje, jaz sem zelo vse pospravil in moram reči, stari moj, da moj fitness že dolg časa ni tako bolano fucking zjel, v bistvu še nikoli ni. Ena stvar še dinka je, čizme, ko dobite take pakete, pričakujte, da bo ena stvar not manjkala. V tem paketu je manjkala ena matica. Dobro, sreča, da imamo mi doma in sem vse zrihtal, ni bilo panike, sem pa čez te matice ne bi imel doma. Kaj bi bilo pojet. Tako da prosim, te company, te pač firme, ki pakirate to, dajte vse noter za to, kar sem plačal. Ker zakaj plačam polkno ceno, če manjka recimo ena matica not. To mi ni bilo kul, ampak drugače nasploh pa vse kul. Evo ga, tukaj takole bolano zgleda začetek, potem tukaj nobene kram,
rame nikjer, ne vem, pač lahko bi posesal, ampak nasploh zelo bolano zgleda. Edin za tele, kaj so za elastike, pa te scene, bom po moje tle na steni naredil nekak šankavl ali pa kaj tazga, da bom to obesil, ker ja, zaenkrat nimam kam to dati, potem tukaj bench, pa to, ja, pa tele gume, to bom v prihodnosti, če nekakšne poce najdel, bom še po sod, po drge pač po tleh postavil, takrat so bili lih znižani in sem jih polhen kupil, ampak je lih malo zmanjkal, pa jih je zmanjkal na zalogi, ampak v glavnem, lejte, zdaj to stari, kva mi je bolano, prav tukaj imam lepo za kardio zraven delati, tukaj pa lej, kva je bolano, pač je res, da za tele isto za podključke, za uno napravo moram še nekaj zrihtati, ampak drugačno sploh so pa v teži čist bolano postavljene, upam, da so dobro vidi zaradi svetlobe, od najmanjše in potem do recimo najtežje, še seveda bom mogel še kakšne teži dokupati pa to, ampak načeloma je tukaj takole, tukaj vzad pa nem, če se dobro vidi, je poglavnem še palca postavljena, tako da ja, res mi zdaj bolano sik zgleda. Dan zvečer v glavnem bomo še odvalil workout, stari jaz bi ga kot zelo, toliko sem pump, ampak ga ne moram, ker moram še nekaj iti jest in po štirih imam stream, tako da dan zvečer bomo še odvalil workout, delali bomo chest in pa hrba, tako da ne še nikam odit, videa še sploh ni konc, tudi več stvari vam bom še povedal, ampak v glavnem ena stvar, ki bi vam še rekel, recimo gaming pa fitness, kako gre to skrb. Edina, ta najbolj pomembna stvar definitivno je motivacija, pa to, da imaš ti čas, recimo, kakšen folk jamre, recimo so gamerji ali pa ne vem, streamerji, nimajo časa s fitnessom, to je sploh ni res, recimo zvečer, kad ti vse skrp ugasneš, 100 posta imaš caj, da greš še eno uro narediti trening, pa sploh ni treba, da vsak dan treniraš, lahko recimo narediš trikrat na teden full upper body, ali pa recimo trikrat na teden narediš cel telo v fitnessu in je to to, vse ne rabiš vsak dan mišice posebej delati, recimo, da imaš te splite, lahko recimo samo dvakrat na teden treniraš, pa narediš cel telo in je recimo čist dost, tako da, ja, definitivno motivacija, pa seveda, da se najdete un čas, da se vam da iti sploh v gym. Če se vam to ne da, potem verjemte, da delač zelo težko prijete. Evo, takole chat, streamen smo zaključali, danes je bil fucking insane stream, pač lejte to, stari Iziko, shoutout, pa vsi, ki so, lejto, vsi, pač vse donacije shoutout, pač to ne moč vedeti in pogledajte to, Porganat ban 100 euro, pa še 20, pač insane, what the fuck. Evo, glavno, zmeru vsakič pred workoutem, jaz maybe, če sem res full ače neki uro mejhen ga pojem, drugač pa v glavnem vzamem pre-workout, se pravi, zdaj testiramo tega, zmeru v bistvu različne pre-workout, kakšen ta company, lahko me sponzorirate, če hočete, ampak ja, zrutno tega ne probavamo, pa še tole se dan zraven notar v pre-workout za malo boljši pump, pa ja, v bistvu tole bom pol butnil, pa pa gremo direkt dol, pa odvalimo, danes bomo delati, kot sem rekel, chest, pa hrbet, tako da bo in sve, let's go! Evo nas folk, tukaj v fitnessu smo, zdaj pa končno smo pripravljeni, da odvalimo workout. Najprej bom naredil vaje za joške, se pravi, najprej bom ogrel, malo kri noter napumpal, tako da bomo, da bomo bolj čutili mišico, vmes, ko bomo delali bench press, potem bomo šli na vaje za hrbet in potem bomo tako malo menili, se pravi, približno 3 vaje za vsak del. Evo, zdaj ena svet na hitr, ki bi ga jaz priporočil za vse, ki ste recimo pod 15 let stari in lih začenjate s fitnessom. V bistvu priporočil bi, da se s to prehrano pa s tem preveč ne obade. Pa če ja, da pojeste približno malo več beljakovin, koliko je treba, malo več mesa pojeste, oziroma ne, mogoče tudi kakšen shake izpijete, ampak da reč, predvsem se s tem ne bi obadil, ker se star, ne vem, pod 15 je važno sam, da začneš počas trenirati in tudi to bi najbolj priporočil, da začnete na štangah, ker tam, da v bistvu cel zgoran telo dela, se pač noge so malo bolj ostajajo, ampak tudi zato se da kakšne počepe delati, v glavnem tako bolj delate bodyweight, da res v bistvu cel telo nekako oblikujete, ker začnete, če greste iz prve direkt v fitness, to je pohan vaj, ker se jih morate sami naučiti nekrat zajeban, tako da res priporočene začnete na štangah. Ja, zdaj bom naredil moj prvi set bencha, god sem si nabasil 80 kil, ja, jaz nikoli nisem imel neki močnega bencha, ker nikoli nisem delal za moč, jaz bolj delam za zgled, tako da ja, nisem neki ful močen. Zdaj imam 80 kil gor in bom pač naredil to 3 sete, se pravi 3 ponovitve, bo pač kolikor bo šlo, ciljam na 5 ponovitev, tako da bomo videli, upam, da ne omrem, let's go.
Evo, zdaj v bistvu z bench pressem sem konc, to sem res hotel pokazati. Najprej sem naredil 3 sete, sem še res težko, wait, pač res sem šel težko, pač kolikrat sem lahko šel za 5 ponovitev, pa sem pa takoj potem dropal dol in sem šel, ne vem, 100 kil to, kolikrat sem do zdaj delal. Se pravi, na vsaki strani sem dol 20 kil dol in sem samo še rep avto, tako počas sem šel dol in potem na hiter gor, kolikrat sem jih lahko naredil in to te res v nič oške, evo, zdaj pa pejmo na hrbet. Evo, grevalna vaja za hrbet narejena, majca dola, zdaj idemo pa delati za resne vaje za hrbet, za resne, to sploh beseda. V glavnem, zdaj idemo pa delati ta prava vaja še za hrbet, se pravi working sete, se pravi zdaj bomo pa delati lat pull down, zelo dobra vaja. Na kamerci mi že baterije zmanjkuje, tako da bom zdaj sam na hitro pokazal cel moj workout, eno tako montažico na hitro, pa na koncu bom pa povedal še ne par pač mojih tipsov. Vi pa zelo v koment napišite, kar kol vas zanima v zvezi s fitnessem, pa dajte seveda like in vam bom v naslednjem vlog bom naredil tak mini fitness Q&A in vam bom na vse vprašanje odgovoril, pač saj probil, tako da boste dobili shoutout pa še moj odgovor, tako da ja, zapoživajte. Let's go! Evo pogane moje, trening kot valjen, bilo je tako solidno, kolikor sem rekel, meni je toliko dobro trenirati, če se moram zraven snemati, ampak ja, je pač kar je. V glavnem, lahko mi nehate pisati, da se moram pobriti pod pajsko, ja, vem, za poletje se bom, ej, zdaj še nite. V glavnem, ker mi premankuje baterija, bi sam še da hitro rad povedal, kaj jaz v bistvu jem v enem dnevu, ker verjetno dosti folka zanima. Se pravi, prvo nekako malco imam v šolo, pol enajstih, ker pač pa nam malca. Jaz približen ciljem, da pojem približen saj 50 gramov proteinov na obrok. Se pravi, za malco vzamem en proteinski jogurt, ki je 50 gramov in potem še pojem sendvič s piščancem noter. In tukaj približno dobim, kaj se jim okoli 500 kalorij, vse skrat nekaj tazga. Potem naslednji obrok manj, ko pridem domov, malo večji obrok, približno pol kile mesa pojem, pa ni odvisen, lahko je to tuna, lahko je to piščanc, ponavad je piščanc. Pa še seveda ne vem kakšen krumpir zraven, malo zelenjave, zelenjave seveda mora biti kaj tazga. In v bistvu se potem s tem kar dosti nafilam, da zdržim čez dan in tudi čez svoj workout. In potem se pravi samo še po svojem workoutu spijem kakšen shake ali pa kakšen proteinski pudding, pojem kaj tazga in na konc dneva pojem približno 160 gramov proteinov, pa v bistvu nekih 2200 kalorij. Evo, tukaj bom pa za danes zaključil vlog, kot sem rekel, napišite dol v komentar, kar kol vas zanima, bom naslednjič odgovoril, še enkrat hvala, ker ste gledali, dajte like, pa kamera mi bo hvala, crkna, tako da, ajde, čas, vidimo, let's go!